Dober večer, drage gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v novicah na Nova 24 TV. Karitas bo na letovanja za socialno ogrožene otroke, družine in starejše vključila prek 1150 udeležencev, je na današnji novinarski konferenci sporočil generalni tajnik slovenske Karitas Peter Tomažič. Otroci prihajajo iz materialno ogroženih družin in družin, ki se soočajo z drugimi stiskami, kot so smrt staršev, ločitev, različne zlorabe in bolezen v družini. V manjši meri so vključeni tudi otroci s posebnimi potrebami. Otroke izberejo lokalne Karitas, ki so z družinami v stiku v sklopu rednih pomoči. Poleg pomoči, ki jo deli najbolj potrebnim tako doma kot v tujini, organizira slovenska Karitas od začetka maja do konca oktobra tudi letovanja in tabore. V letošnjem letu se bo naših letovanj in taborov udeležilo preko 1150 udeležencev, od tega jih bo 850 otrok. Udeležujejo pa se tudi starši, kjer letujejo družine in seveda tudi starejši in druge skupine, ki pri nas letujejo. Počitnice naj bi si privoščili vsi tudi najbolj ranljive skupnosti. Za mnoge od njih je to edini oddih v letu, nekateri pa gredo na letovanje tudi prvič. Mi imamo 15 programov različnih. Večina naših letovanj in počitnic ali pa največji del se izvaja v Portorožu, v župnijskih prostorih. Potem en velik del v Soči, v kraju Soča, ob Soči. Pa še v Koči na Rakitni, potem so pa tudi drugi manjši po naših škofijskih Karitas po celi Sloveniji, predvsem tabori. Največja projekta sta počitnice biserov in mavrične počitnice, sočasno pa potekajo tudi letovanja socialno ogroženih družin, letovanje starejših pa se odvija spomladi in jeseni. Letos je v Sloveniji počitnice preživelo tudi 86 otrok iz Ukrajine. Najpomembnejši del izvedbe letovanj so seveda prostovoljci. Samo na biserih jih imamo preko 200 mladih, ki sodelujejo na drugih letovanjih, pa tudi več kot 50, tako da 250 je prostovoljcev, animatorjev. Animatorji otroke spremljajo povsod, zato lahko ob zaznanih stiskah primerno ukrepajo. Slovenska Karitas ima v okviru portoroške sončne hiše 9 bivalnih enot, znotraj katerih lahko letujajo različno velike družine. Seveda vse družine izberejo, vse družine predlagajo župnijske Karitas in potem v tednu dni skupaj z družinami zaživi v Portorožu animatorji, strokovni vodja in pa seveda zelo pomembna za to domačnost in to je tudi prehrana, ki je zagotovljena, so tudi kuharice, ki so en del tega našega letovanja. Letovanje socialno ogroženih družin tako slovenskih kot tudi tujih temelji na skupnem druženju, pogovorih starši in izmenjavi izkušenj staršev pri vzgoji in osnovnem življenju z otroki. In kaj takšno letovanje pomeni za socialno ogrožene otroke? Tak zelo pomemben odmik od tega vsakodnevnih skrbi in teže, ki jo nosijo, ne? Kar v duševnem zdravju hitro občutimo, ali pa Eva bo povedala, lak ne na letovanju s otrokom hitro zgodi, da že takoj prvi dan, ko razpakirajo in odložijo stvari, postanejo bistveno bolj igrivi. Ne? Spremeni se dinamika odnosov, otroci se pomirijo in počutijo dobrodošle, pozitiven vtis pa jim po prepričanju Grajfove ostane še dolgo. Svojo izkušnjo s počitnic biserov je delila tudi nekdanja prostovoljka animatorka. Jaz sem se udeležila tega 2 leti zapored in moram reči, da sem veliko odnesla. Prvo kot prvo priprave, a ne koliko je priprav za en tak teden, kolikrat smo se dobili in kakšne veščine smo mi kot kolektiv v resnici, a ne, lahko tam pridobili, razvili in jih vnesli tudi v kolektive, v katerih smo mi kasneje kot strokovni delavci pač delovali. Prostovoljno delo animatorjev je tudi dobra popotnica za tiste, ki se poklicno usmerijo v pedagogiko in izobraževanje. Število nedopustno dolgo čakajočih na prve preglede se je 1. julija v primerjavi s preteklim mesecem povečalo za 2,4%. V primerjavi z junijem se je njihovo število povečalo za slab odstotek, se je pa po poročilu Nacionalnega inštituta za javno zdravje število pacijentov, ki nedopustno dolgo čakajo na izbrane terapevtsko-diagnostične storitve, zmanjšalo za 0,6%. V primerjavi z junijem je na 379 terapevtsko-diagnostičnih storitev čakalo za 1,5% manj ljudi. Podobne trende so na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje beležili že v prejšnjih mesecih.
Podatki iz zadnjega poročila kažejo še, da so 1. julija čakajoči, ki so že bili vpisani na seznam na izbrani nabor prvih pregledov, v povprečju čakali 9 dni več kot na prvi dan preteklega meseca. Na izbrani nabor 379 terapevtsko-diagnostičnih storitev pa so že vpisani na seznamih v primerjavi s prvim dnem preteklega meseca čakali 5 dni več. Stanje v slovenskem zdravstvu je slabo. Število čakajočih na dopustno mejo se povečuje. Namesto resnih predlogov, kako rešiti zdravstveni sistem, pa smo bili danes deležni performansa podmladka vladne stranke socialnih demokratov. Tiste stranke, ki je obljubila 30 dni do specialista. Mladi pripadniki te stranke niso postregli z novimi rešitvami, pač pa s predstavitvijo izmišljenega lika, ki naj bi bil njihov predlog za novega ministra za zdravje. V predstavitvi, ki so ji rekli satira, so se norčevali iz zasebnikov, podjetnikov, uspešnih gospodarstvenikov in podeželja, poroča Aleksander Rand. Medtem, ko se nekateri podmladki strank resno trudijo, da bi izboljšali razmere za vse prebivalce in za mlade s predlaganjem zakonskih rešitev, se v podmladku vladnih socialnih demokratov delajo norce iz državljanov. Namesto resnih predlogov so tako uprizorili abotno predstavitev njihovega novega kandidata za ministra za zdravje. Šlo naj bi za satirično predstavitev. Ravno zato smo se odločili, da bomo vladi premijera Roberta Goloba priskočili na pomoč in predlagali lastnega ministra za zdravje. Seveda je novi izmišljeni minister Zdravko Doktorovič privatnik, ki dela na podeželju. Nič novega torej, da si razvajeni mestni fantiči iz socialističnih strank domišljajo, kako so boljši od drugih ljudi. Danis vodi zasebno kirurško prakso Insta Zdravje d.o.o., v kateri se specializira za zdravljenje spuščenim krvi in povečave prsi. Insta Zdravje velja za enega najpomembnejših delodajalcev v občini Mozirje, se tam zaposluje vsaj 13 ljudi. Seveda je šlo za norčevanje iz uspešnih ljudi, podjetnikov, gospodarstvenikov, iz tistih, ki so za razliko od mladcev v mladem forumu socialnih demokratov nekaj dosegli. Tisti, ki je v družbi uspešen, torej, ki ima dosti denarja, zakaj bi on plačeval premijo? On si je zaslužil, on je družbi podal tisto, kar je njegov blodar. Zakaj bi mu treboval dati še več? Naj bo njemu zdravje dano kot dar. To, da socialisti želijo živeti na tuj račun, ni nič novega, a z naslednjo idejo so v mladem forumu prestopili mejo satire. Zdravnike so primerjali z dvoživkami, ki živijo na ljubljanskem barju. Gre za razčlovečenje zdravnikov, v času, ko se na nje stopnjujejo fizični napadi v bolnišnicah. Življenje zdravstvenika je zelo zahtevno. Živimo pravzaprav dvojno življenje. Posvečamo vse naše delo in znanje našim pacijentom, potem pa moramo hiti k našim družinam. Torej smo na nek način dvoživke. Zato predlagam, da se posebej v Ljubljani, mogoče pa tudi v drugih regijah, urgentni center premakne v Ljubljani dotično na barje, kjer bomo najbližje našim somišljenikom. Tiskovna konferenca je minila v izjemno neprijetnem ozračju. Saj gre za pripadnike vladajoče stranke, ki se norčujejo iz vseh in vsega. Gre za pripadnike stranke, ki je obljubljala, da bomo v 30 dneh prišli do obravnave pri specialistu. Njihov performans ni nasmejal nikogar, niti ni postregel z odgovori za reševanje zdravstva. Zato so morali na koncu lastno vlado pozvati, naj se zbudi. In da bo naslednji minister za zdravje okoli reform zganjal manjši cirkus, se gre tu dobesedno za vprašanje življenja in smrti, ko pride do mnogih naših sodržavljanov. Vlada, zresnite se. Edino novinarsko vprašanje po tej abotni predstavi in tudi edino smiselno je bilo, zakaj ne naredijo česa koristnega, saj so del vlade. Na to resnega odgovora ni bilo, le da so brez vsakršne moči. Torej, mladi socialni demokrati nimajo moči spremeniti ničesar. Njihova stranka očitno tudi ne. So pa vsaj celi Sloveniji pokazali, kako izgleda privilegirano norčevanje iz pacijentov, ki umirajo v čakalnih vrstah, tudi zaradi vlade, katere del so socialni demokrati. Vojaki v zahodnoafriški državi Niger so pozno včeraj v sporočilu na nacionalni televiziji razglasili državni udar. Povedali so, da so začasno ukinili ustavo in vse institucije ter zaprli državne meje. Predsednika države Mohameda Bazuma zadržuje predsedniška garda, ki je sprožila upor. K izpustitvi predsednika pa je že pozval tudi ameriški državni sekretar Antony Blinken.
Nigerski vojaki so v sredo naznanili državni udar in sporočili, da so pripadniki predsedniške straže, ki so sprožili upor, pridržali predsednika Mohameda Bazouma ter zapečatili njegovo rezidenco in pisarne v nigerski prestolnici. Predsednikov urad je sicer zatrdil, da se predsednikova straža sooča z nestrinjanji znotraj lastnih vrst in da so bili njihovi poskusi, da bi pridobili podporo nacionalnih oboroženih sil in nacionalne garde, neuspešni. Vse institucije republike so bile suspendirane, generalni sekretarji ministrstva bodo skrbeli za tekoče posle, obrambne in varnostne sile obvladujejo razmere, vse zunanje partnerje pa pozivamo, naj se ne vmešavajo. Podpornike predsednika Bazouma, ki so se nekaj ur po njegovem pridržanju zbrali pred njegovimi pisarnami, so predstavniki straže pregnali z opozorilnimi streli. Kopenske in zračne meje so zaprte, dokler se razmere ne stabilizirajo. Po vsej državi od 10. zvečer do 5. zjutraj do nadaljnega velja policijska ura. Poskus prevzema oblasti je gospodarska skupnost zahodnoafriških držav ostro obsodila. Predsednik sosednega Benina pa je napovedal, da bo odpotoval v Niger ter sodeloval pri mediaciji. Na dogajanje v državi se je medtem odzval tudi ameriški državni sekretar Anthony Blinken, ki je nigersko vojsko pozval k izpustitvi predsednika Bazouma. Zelo pozorno spremljamo razmere in razvoj dogodkov v Nigru. Danes zjutraj sem govoril s predsednikom Bazoumom in jasno povedal, da ga Združene države Amerike odločno podpirajo kot demokratično izvoljenega nigerskega predsednika. Pozivamo k njegovi takojšnji izpustitvi. Obsojamo vsakršna prizadevanja za nasilni prevzem oblasti. Aktivno sodelujemo z nigersko vlado, pa tudi s partnerji v regiji in po svetu. S tem bomo nadaljevali, dokler se razmere ne bodo rešile na ustrezen in miren način. Izvolitev predsednika Bazouma, ki je svoj položaj prevzel leta 2021, je sicer predstavljala prvi demokratični prenos oblasti v tej državi, ki je pred več kot 6 desetletji razglasila svojo neodvisnost od Francije. Niger se že vrsto let sooča z različnimi političnimi krizami, regije na jugozahodu in jugovzhodu države pa ogrožajo nasilne islamistične skupine. Iz Statističnega urada Republike Slovenije so sporočili, da se je realni prihodek od prodaje v trgovini na drobno junija še tretjič zapored znižal tako na mesečni kot na letni ravni. Zmanjšala se je predvsem prodaja motornih goriv, ki so bila v letošnjem juniju skoraj za petino cenejša kot junija lani. Povečal se je le prihodek od prodaje motornih vozil. Realni prihodek je bil junija za 2,6% manjši kot maja. V trgovini z motornimi gorivi je bil manjši za 5%, v trgovini z živili pa za 2,4%. V trgovini z neživili je ostal na majski ravni. Na letni ravni je bil realni prihodek od prodaje manjši za 15,7%, predvsem zaradi 30,9% manjšega prihodka v trgovini z motornimi gorivi. V trgovini z neživili se je zmanjšal za 5,4%, v trgovini z živili pa za 3,7%. Se pa povečuje prihodek od prodaje storitev in sicer za 0,3% v primerjavi z aprilom in za 7,6% v primerjavi z lanskim majem. Na dvodnevni obisk je iz Severne Makedonije pripotoval tamkajšnji kmetijski minister Ljubče Nikolovski. Slednji je s kolegico Ireno Šinko spregovoril o različnih tematikah, od prehrane in gozdarstva pa do problematike kadrovskega pomlajevanja v kmetijstvu in zadružnem sistemu. Predstavnika obeh držav sta podpisala tudi akcijski načrt, s katerim se želi v luči postopne makedonske evropske integracije izboljšati odnose med državama, kot tudi resornima ministrstvoma. Slovenijo namreč Makedonci na agrikulturnem področju vidijo kot zgled. Srečanje je spremljal Arjan Sajovic. V Slovenijo je svojo ekipo pripotoval severno-makedonski kmetijski minister Ljubče Nikolovski. Na prvem srečanju sta z ministrico Šinkovo spregovorila o gozdarstvu, saj se je po besedah Makedonca zmožno zelo dobro zgledovati po državi, ki velja za najbolj zeleno v Evropi. Ogromno pozornosti pa je na bilateralnem srečanju vzela problematika pomlajevanja kmetijskega kadra. V Sloveniji je starost nekje povprečna starost nosilcev kmetijskih gospodarstev okrog 62 let. Dejansko mladi, ki se odločajo za prevzem kmetij, je zelo malo, kajti samo 5% je mladi, ki so mlajši od 40 let. Zato se tukaj moramo truditi z vsemi ukrepi, torej tudi z strateškim načrtem nove skupne kmetijske politike, da privabimo mlade, da bodo prevzemali kmetije.
V okviru naslavljanja te problematike se bo minister Nikolovski srečal tudi s predstavniki Zveze podeželske mladine Slovenije. Tukaj bi po mnenju ministrov lahko veliko vlogo igrale zadruge, saj so mnenja, da je slovenski zadružni sistem zgodba o uspehu, za katerega pa Šinkova pravi, da bo v prihodnje deležen prenove. Za nas je najbitni izkustva ta niskojšto pominula, pominala... Slovenija je naš zgled, po katerem se bomo v Severni Makedoniji ravnali. Podpisali smo in imamo akcijski načrt za sodelovanje med državama in tako bomo to sodelovanje nadaljevali na področju slovenskih izkušenj, glede vseh vprašanj, ki so bila danes podprta in naslovljena. Ta akcijski načrt pa bo, kot se kaže, predvsem posvetovalne narave. Akcijski načrt je splošen in zajema torej vsa področja kmetijstva, gozdarstva in pa razvoja podeželja in v okviru tega potem lahko tudi mi dejansko organiziramo izmenjavo izkušenj. Nikolovski je še izpostavil ključni pomen prehrambnega sektorja za vsako državo, kar se je izkazalo tudi v luči zadnjih kriznih obdobij. Zato se ministra strinjata, da je potrebno gledati v smeri prehranske samooskrbe. Na področju hrane pa ste spregovorila še o šolski prehrani. Tukaj je minister predstavil, na kak način so oni v lanskem letu organizirali dejansko nakup sadja za osnovno šolo in pa v letošnjem letu za vrtce, ter na ta način tudi mlade spodbujajo k zdrave prehrane. V Sloveniji smo pa predstavili tradicionalni slovenski zajtrk. Sicer pa sta ministra v sklopu akcijskega načrta že napovedala vnovičen obisk Makedonca v septembru. Takrat naj bi bili del makedonske odprave tudi mladi kmetovalci, ki bodo seznanjeni z upravljanjem kmetijskih in zapuščenih zemljišč ter pašnikov, ter dobili nasvete glede modernih in digitalnih načinov upravljanja kmetijskih obratov. Makedonska ministrska ekipa pa bo imela podlago za sestavo zakonodaje, ki bo usklajena z evropskimi smernicami. Rusiji očitno primankuje vojakov za nadaljevanje vojne v Ukrajini, zato je posegla po zakonu, ki bo korenito spremenil služenje vojaškega roka, povečal bazen nabornikov in število poklicnih vojakov. Omenjeni zakon je nastajal več mesecev. Ruski zakonodajalci so v torek podprli spremembo zakona o služenju vojaškega roka, po katerem bodo s 1. januarjem 2024 v vojsko poklicani državljani v starosti med 18. in 30. letom. Prizivnih komisij, sotrudnikov inkomata, bude... Naborniške komisije, kakor tudi zaposleni v vojaških naborniških komisijah, bodo tako lahko izbrali primernejše rekrute izmed večjega števila. In naša federalna izvršna telesa bodo tam, kjer to zahtevajo zakoni, dobila boljše vojake. Doslej je bilo služenje vojaškega roka namreč obvezno za moške stare od 18 do 27 let. Politični in vojaški analitiki so mnenja, da poskuša Rusija več kot leto in pol po začetku agresije na Ukrajino izpopolniti vojaške vrste, ne da bi pri tem posegla po mobilizaciji. In to bo med drugim izboljšalo varnost naše države in družbe. To bo vplivalo na vsakega državljana Ruske federacije. Lanska mobilizacija je namreč povzročila beg več kot 100 tisoč moških iz Rusije, močno pa je takrat upadla tudi priljubljenost predsednika Vladimirja Putina. Zakon nabornikom tudi prepoveduje, da bi zapustili državo potem, ko od nabornega urada prejmejo obvestilo o vpoklicu. V 18 let bi bila minimalna starost za poklic ali alternativno obliko civilnega služenja, za najvišjo starost pa predlagamo 30 let. Sedaj je ta meja pri 27 letih. Doslej so nabor v Rusiji izvajali dvakrat na leto, obvezni vojaški rok pa traja 12 mesecev. Poslanci Dume so stališče glede starosti nabornikov tako spremenili, predtem so namreč bili bolj naklonjeni temu, da bi upoklicali nabornike med 21 in 30 letom starosti. Morda je nanje vplivalo tudi mnenje obrambnega ministra Sergeja Šojguja, ki je konec lanskega leta dejal, da bi število pripadnikov ruske vojske morali povečati na 1,5 milijona. Spremembo zakona mora pred podpisom predsednika Putina potrditi še zgornji dom Dume, a to je zgolj formalnost. Prav tako je bil sprejet tudi zakon, ki za nabornike, ki se pozivu ne bodo odzvali, predvideva visoke denarne kazni.
Od jugozahodne Evrope sega nad srednjo Evropo, severno sredozemlje in zahodni Balkan območje visokega zračnega tlaka. Od zahoda k nam doteka toplejši in bolj suh zrak. Po oglasih ne zamudite vremenske napovedi, kakor tudi prispevka o Dancu, ki sveta ni prepotoval v 80-ih dneh, kot je to storil Phileas Fogg v romanu Žila Verna, ampak je zato porabil veliko več časa. Popoldan bo precej jasno, predvsem v Prekmurju in na Štajerskem bo zapihal južni veter. Temperature bodo od 20 do 25, na Primorskem do 27 stopinj Celzija. Jutri bo sončno, čez dan bo ponekod zapihal jugozahodnik. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 13 ob morju in na Goriškem okoli 16, najvišje dnevne od 24 do 29 stopinj Celzija. V soboto bo dopoldne sončno, popoldne bodo v notranjosti nastale posamezne plohe ali nevihte. V nedeljo bo spremenljivo do pretežno oblačno s plohami in nevihtami. Spet bo hladneje. Dobrodošli nazaj v novicah. Zaključujemo z novico o Dancu, ki je, ne da bi sedel na letalo, obiskal vse države sveta. Torbjørn Pedersen je v tujini preživel kar 10 let, vključno z dvema letoma v Hongkongu, ki ga ni smel zapustiti zaradi epidemije koronavirusa. Vrnitev na Dansko po takšni odisejadi je bila zanj izpolnitev sanj. Čeprav marsikdo rad potuje, je na svetu zelo malo ljudi, ki se lahko pohvalijo, da so obiskali vse države sveta. Torbjørn Pedersen pa trdi, da mu je ta podvig uspel, ne da bi kdaj sedel na letalo. 44-letni Danec, ki se je nedavno vrnil v svojo domovino, je v tujini preživel kar 10 let. Imam mešana čustva. Zelo sem vesel, da sem se vrnil domov na Dansko. Imam vse zobe, moje oči so nedotaknjene. Nobenih zlomljenih rok ali nog. Neverjetno je, da mi je ta podvig uspelo uresničiti v enem kosu. Bilo je neverjetno težko. Sanjal sem o tem, da bi se vrnil domov in da bi se vse skupaj končalo. Avanturist, ki so mu mnogi nadeli vzdevek, Tor se je na potovanje odpravil 10. oktobra 2013. V tujini se je zanašal predvsem na vlake, avtobuse in čovne, nekatere dele poti pa je prehodil kar peš. Januarja 2020 je zapustil Mikronezijo in se odpravil v Hongkong, ki ga pa zaradi pandemije novega koronavirusa na to kar 2 leti ni smel zapustiti. Mučilo me je, da sem v enakem položaju kot vsi ostali. Spraševal sem se, kdaj se bo to končalo, kdaj se bo svet odprl. Želel sem oditi domov, toda ostalo mi je še 9 držav. Rekel sem si, da bo to trajalo še vsaj nekaj mesecev. In potem so minili 3 meseci in 4 meseci in 6 mesecev. Začel sem se spraševati, kje je točka, ko bom vse, kar sem dosegel, vrgel stran. Spraševal sem se, ali bo trajalo 5 ali 10 let. In potem sta minili 2 leti. Torbjørn, ki je svoj podvig maja leto zaključil z obiskom Maldivov, je priznal, da je sprva predvideval, da bo na poti le 3 ali 4 leta. Njegove vrnitve domov se je zato poleg njega močno razveselila tudi njegova soproga, ki ga je med potovanjem obiskala 27-krat. Par se je zaročil v tujini, njuna poroka pa je zaradi pandemije potekala na spletu. Je zelo trmast in ko ima cilj, ga želi doseči. Mislim, da je to zelo občudovanje vedna lastnost. Trudi se, da bi dosegal svoje cilje. Glede tega je strasten in ambiciozen. Rekla bi, da je to tisto, v čemer je dober. Prvi človek, ki je brez letalskih poletov prepotoval svet, je glede na podatke Guinnessove knjige rekordov sicer Britanec Graham Hughes, vendar pa se je ta na svoji poti 2-krat vrnil domov. To so bile večerne novice, drage gledalke, spoštovani gledalci. Naredite si lep večer in spremljajte našo televizijo še naprej. Nasvidenje.